Fakulteta za podjetništvo je po mojem trdnem prepričanju najbolj praktično usmerjena poslovna šola v Sloveniji. Sam naziv, ki ga pridobite, diplomirani ekonomist, ni tako pomemben. Pomembno je to, da vas naučimo podjetniškega razmišljanja, ki je danes ključno v vsakem poslu, pa tudi širše v drugih dejavnostih. Prepričana sem, da je študij na Fakulteti za podjetništvo prava izbira za vse tiste mlade, ki razmišljajo o samostojni podjetniški poti kasneje. Prepričana sem, da z obilico praktičnih znanj, ki jih na naši fakulteti posredujemo študentom, pravzaprav pripomoremo k oblikovanju ene celovite slike o poslovanju, kaj to dejansko sploh pomeni postati podjetnik in kako pravzaprav narediti podjetje in kako ga razvijati in počasi stopati na poti vseh podjetniških izzivov k enemu uspešnemu rezultatu. Na Fakulteto za podjetništvo je smiselno, da se vpišejo vsi tisti, ki imajo že do zdaj neka znanja, predvsem tisti, ki imajo tudi znanja iz prakse. To, kar znajo, bomo nadgradili, jim dvignili samozavest in s tem jim omogočili bolj smelo vstopanje v lastno kariero, lastno podjetniško kariero. GEA College je vrhunska šola, ima zelo uveljavljeno ime, tako v Sloveniji kot tudi v tujini. Predavatelji GEA College se trudijo pri študentih spodbuditi podjetniško miselnost in sicer zato, ker verjamejo, da je ta ključna pri razvoju tako gospodarstva kot tudi osebnosti oziroma vsakega posameznika. Verjamemo, da morajo naši študentje znati razmišljati izven okvirov, znati komunicirati na nove načine, tako interno kot eksterno, in se povezovati na nove načine in iskati možnosti sodelovanja. GEA College je najstarejša poslovna šola v Sloveniji, specializirana za podjetništvo. In sicer praznuje že skoraj 20 let kot fakulteta. Uči splošno ekonomsko poslovno znanje s posebnim poudarkom na podjetništvo. Podjetništvo je izjemno pomembno v današnjih časih, kajti na njem pravzaprav sloni prihodnost Evrope in pa še posebej Slovenije, ki se mora iz te krize nekako prav s podjetništvom in novimi idejami izvleči. Seveda pa ni vseeno samo dobra ideja, to se lahko tudi študenti seveda spomnijo med predavanji, med kakšnimi primeri in podobno, ampak seveda tudi realizacija te ideje in prav to se da na naši šoli zelo dobro naučiti. Se pravi, tudi druge stvari, ki se odijo zraven, organizacija, kadri, finance, trženje in podobno. Če kdo misli, se ne da podjetništva naučiti, trdim, da se ga da, seveda pa ideja mora priti originalno in pri posamezniku. Življenje v karieri me je naučilo, da sem se začela obnašati podjetniško. Sicer je žal, na moji akademiji, pa sem naredila eno največjih akademij, najbolj znanih akademij na svetu, na Mozarteumu ni bilo tega nikoli. Sem se mogla naučiti potem, preko biznisa sem se naučila vrlin. Tako da jaz danes na nek način obžalujem, da nisem delala poleg akademije še nekaj takega kot je GEA College in nikoli ne rečem nikoli, mogoče pa še bom tudi v te vode zašla, zato ker mislim, da v današnjem času, če nisi paket, ne moreš priti nikamor. Pa tako, mislim, sam sistem dela, način dela je veliko bolj severnim državam podoben, napreden način, tako da v bistvu kaj dosti nisem jaz sploh razmišljal. Delam v družinskem podjetju, ki se bo ustanovila mama, oba dva in oče. Tako da mislim, že aktivno od majhnega, v bistvu mi je eno z drugim ful pomagalo. Ogromno znanja sem prenesel iz podjetja v šolo in iz šole v podjetje. Preprosto, ker je pravzaprav tukaj vidim zelo veliko potrebo na trgu. Namreč država vedno več prelaga na vsakega posameznika. Na drugi strani imamo pa izjemno nizko pismenost prebivalstva in tu je vidim zelo velik izziv. Tudi če bi se še enkrat odločil za študij in za to pot, bi vse brez dvoma izbral to pot, ker se mi zdi zanimiva, perspektivna in mislim, da je velika potreba na trgu. Torej, za študij na GEA College, študij podjetništva, dodiplomski in podiplomski sem se odločila, ker izhajam iz družinskega podjetništva. Tam sem dobila veliko praktičnega znanja, prav tako pa tudi na tej šoli, ravno zaradi tega je bila odločitev. Ta šola, sam proces poučevanja izgleda drugače, se mi zdi, da je bolj domač zaradi tega, ker posameznika bistveno
bolj pripravi na realno življenje, ker niso vse samo knjige, ampak dejansko so predavatelji tisti, ki imajo res izkušnje iz poslovnega sveta in se mi zdi, da je to tisto, kar največ šteje. Sam študij je bil zanimiv, se mi zdi, da je minil dokaj hitro. Bom pa priznala, da sem vesela, da je konec. Podjetništvo kot tak sem ga nekako privzel kot sebi pisanega na kožo, ravno iz tega naslova, da bi bil čim bolj samostojen. Zdelo se mi je tudi primerno glede na kakovost predavateljev, da je to šola, s katero si v življenju resnično lahko pomagam, da nimam tistega osnovnega teoretičnega znanja, ampak da čuješ tudi zadeve iz prakse, od ljudi, ki so vodili podjetja kot taka, lastniki podjetij. Skratka, tudi končan študij kot tak oziroma in začetek in sredina je bil en uspeh, ravno zaradi tega, ker se mi zdi, da tudi v očeh posameznikov, kamorkoli sem prišel tudi na kakšen razgovor, kljub temu, da sem imel plan svoje obrti, pa še vedno ostaja odprto, nekako je imel nek prizvok uspeha kot takega.